Draga družba, prav lepo pozdravljeni iz sončnega Neuma. Pozdrav iz Bosne s 13 radijskih počitnic, ki smo jih, kot vsako leto doslej, začeli na različnih koncih Slovenije. Po različnih avtobusih, 11 jih je bilo tokrat zbranih in potem smo se prvič ustavili na Hrvaškem. Res, da smo začeli v hladu slovenskega kvazi poletja, ki se je začelo ogrevati, ampak prve topline smo bili deležni že pri gospe Sinski v Sinju, kjer nas je najprej vse skupaj, ko smo bili zbrani počitnikari 13 počitnic, nagovoril urednik Franci Trstenjak. Dragi počitnikari, vsem skupaj prisrčen, iskren pozdrav na začetku 13 počitnic z radijem Ognjišče. Po prijazni pogostitvi, prijazni besedi, ki je bila namenjena radijcem in s tem tudi vsem počitnikarjem, smo jo mahnili po Hrvaški do hrvaško-bosanske meje, vstopili v Neum, ki nas je pričakal že s pravo poletno temperaturo lepega prvega počitniškega večera. Najprej smo si ogledali krasen hotel, ki je bil obnovljen lani in je zares kot nov. Veliko zgodovine naokrog, veliko lepote ob reki Neretvi, ki smo jo opazovali in tule že bili deležni tudi večernega pozdrava obale, ki je zdaj le tule pod nami in ki je že pravi gostitelj vsem počitnikarjem, ki so prišli uživati na morje in vsem počitnikarjem, ki se veselijo tudi vsega, kar nas bo čakalo v nadaljevanju. Naj povem, da je bil odziv na vse izlete, ki nas čakajo res krasen.